Živjo in lepo pozdravljene v videoseriji Autentične in ženstvene, ki je najbolj ženstvena serija tega poletja. V njej govorimo o tem, kako najti svojo avtentičnost. In ženske, ki so že našle svojo avtentičnost, delijo svojo modrost, svoje znanje, svoje zgodbe in svoje poslanstvo, ki je druge ženske pripeljati do njihove avtentičnosti. Danes je z mano moja dobra prijateljica in pa velika ženska, Hidemara Nalepk. Pravi, da naziv ne pove vsega o človeku, da je vsak človek veliko večji od nekega naziva. Čeprav danes bomo govorili o eni prav posebni temi, in sicer o joni jajčkih ali o žadastih jajčkih in o tem, kako jih lahko uporabljamo za doseganje višjih vibracij, višjih stanj zavesti in pa tudi osebnega razvoja. Najana, živjo, lepo pozdravljena. Pozdrav. In ful sem vesela, da sva se usedle tukaj na rob Save, na obrežje Save, ki v bistvu je zelo taka močna energija. Ne? Vodo povezujemo z žensko energijo, Sava je naša največja moč, ne? In zelo zna podpirati. Zdaj, ti si v svojem življenju že marsikaj dala skozi in tvoja zgodba je zelo zanimiva. Tako da, če bi malo povedala, kako si prišla ti v svojo avtentičnost, kako si ti iskala sebe in kako si se potem našla oziroma verjetno se itak še iščemo dlje časa. Ja, na to zadnje bi rekla, iščemo se in se bomo iskali, dokler bomo po tej zemlji hodili, pa da grem zdaj nazaj. Nekako preko kitajske tradicionalne, skratka kitajskih veščin že 20 let, preko kitajske tradicionalne medicine, tajčija in pa skratka te veščine so me pripeljale in po svetu, skratka po notranjem in zunanjem svetu in me obogatile z temi osnovnimi esencami, ki ti dajo moč, kot je na primer vera, kot je odprtost, kot je sprejemanje, da sem stopala potem naprej v svoji rasti, v poslušanju moje duše, ki lahko rečem, da je zelo nepredvidljivo oziroma zelo nerazumljivo, te nekam pelje in ni vse tako, kot si predstavljaš. Včasih zgleda celo poraz, vendar potem v malo večji sliki, ker cele itak ne vidimo, v malo večji sliki v nekem drugem obdobju vidiš, da je vse na svojem pravem mestu. In takrat si lahko hvaležen. Ja, od tu naprej sem šla potem, bom rekla, ko sem živela v tujini, me je peljalo v jogo, v poučevanje joge. Skratka, to spet je nekako se je kar nekako avtomatično, spontano dogajalo. In pa v multidimenzionalnost, se pravi, začele so me zanimati višji aspekti mene, skratka globja znanja, višja znanja, višje globje in kako to tukaj na zemlji živeti. Ja. Z jajčkom, žadastim jajčkom, pa sem nekako lažje začela prizemljevati pač vsa ta znanja. Oziroma vse te energije, s katerimi se soočamo, vsi, eni prej, drugi pozneje. S čustvi in pa predvsem, bom rekla, dvig zavesti, da se lažje soočaš sam s sabo. Ker ti imaš tudi Facebook stran, imaš Grace Joni Yoga, ne? In tudi to, kar počneš poleg tega, da poučuješ jogo, ne? Je prav ta del, kjer ženske učiš, kako v bistvu s pomočjo ravnožnice, energiji, ki prihajajo iz maternice in s pomočjo jajčka, kako tukaj narediti en dodaten preboj. Ne? Kaj je tisto, recimo, kar opažaš, da
da se je mogoče spremenil v tudi toliko letih, kar se ti prisotna v bistvu v teh energijskih zadevah. Kaj se je spremenil, pa kakšne ženske danes prihajajo k tebi? Torej, spremenilo se je, zelo sem vesela, da je šlo, da se je zavest na splošno na tem planetu ljudem dvignila. To pomeni, da tudi pač ljudje, ki nikoli, ženske, ki nikoli niso pomislile na sebi delati oziroma karkoli premakniti v sebi, prihajajo. Ne? Prihajajo in ne samo, da prihajajo, zelo hitro absorbirajo oziroma zelo hitro se lahko naprej premikajo. Uh-huh. Bom rekla iz neke minus točke, ker pač ljudje ponovno pride iz minus točke, ne z nule. Ja. Sem pa tudi zelo vesela, kadar pride kdo v plusu plusu, kot si na primer ti. Ja. To je potem, greš pa lahko nekako naprej, ne? Uh-huh. Se lahko drugače čara. V tem smislu. Zdaj, v bistvu joni jajčki, žadasta jajčka, različne ubeseditve oziroma poimenovanja imamo zdaj za to. Kaj je tisto, kar dejansko naredijo? Ne? Zdaj je to, kar nekako se začelo o tem govoriti, tudi v Sloveniji, ne? Zelo nekako skoraj popularno rata, ne? Ampak to je tisočletja že znano na Kitajskem oziroma v teh vzhodnih kulturah, ne, kjer se s temi energijami veliko več dela. In kaj je tisto, kar dejansko joni jajček oziroma žadasti jajček dela oziroma zakaj je tako fajn, da se z njim dela za ženske? Ne, ker ženske ga lažje uporabljamo kot moški, ker moški nimajo nožnice. Ja. Čist preprosto. Imamo svoje orožje. Torej, bom začela čist na fizični ravni, uh-huh. ne, nekako gre najprej za ojačanje vaginalnih mišic in ozaveščanje tudi analnih, ker pač kompletni ta predel ima, bom rekla, veliko, skratka vse organe, s katerimi v bistvu z mišicami in pa z jajčkom samim kot takom, takim masiramo oziroma stimuliramo svoje organe. V vagini je mišic en bilijon, tako da v bistvu z ojačanjem, tako kot se lahko razprejo, se lahko tudi ojačajo, kar mi je zelo všeč. Ne? In s tem pridobivamo blazno moč za črpanje oziroma akumuliranje energije. Se pravi, najprej jačanje, masiranje, to, da se v bistvu telo, fizično telo začne samo zdraviti, kar je nujno za vse ostale, bom rekla, za ostalo rast naprej, mm-hmm. ker gremo iz telesa v druga polja. In potem, bom rekla, prebuditev, da se v bistvu vsaka ženska nauči prebuditi seksualno energijo brez partnerja, se pravi mojstrstvo tega, in jo začnemo, se pravi, najprej uporabljati za samozdravljenje, za čiščenje kanala, čakr, karkoli pač temu rečemo, in potem za, bom rekla, rafiniranje energije, ker pač seksualna energija je bolj groba, se pravi, da se jo rafinira in potem kultivizira. To pomeni, da jo lahko na različne načine uporabljamo, se pravi, bom rekla najprej, za zdravljenje, za ozaveščanje in potem za fizično za kreacije oziroma za utelešenje na katerem koli pač nivoju. Se pravi, dejansko jajčka delajo multidimenzionalno, pa zdaj mogoče samo toliko, recimo, običajno pridejo v treh velikostih, ne? Tale je ta velik, recimo, ne? Tale je ena srednja velikost, recimo, a ne? In pa še to malo. Tale pa še majčka, a ne? Tako da so tri velikosti običajno. Kaj je recimo, ko ženska začne delati z jajčki, kaj je pomembno, da se bolj fokusira na fizični nivo, na čustveni nivo, kaj se pravzaprav zgodi, ko začne ženska uporabljati jajčka?
V bistvu nekako jaz vedno začnem pri fizičnem telesu, ker smo v fizičnem telesu. Vendar na način, da začnemo že uporabljati, ozaveščati energije. Ne? Se pravi, jaz sem nekje, mene zanima ultimativna resnica. Ne? Bom rekla, nisem še tam, ampak po te avtocesti želim voziti. Ja? Skratka, najprej na fizičnem nivoju z uporabo svete moške in svete ženske energije, oziroma najprej pač energiji in potem se gre v združenje pač te tantre v sebi, ne? Ker to je pač, govorimo o tantri, o sveti seksualni energiji. Potem gremo na čustveni nivo. Da v bistvu... Tle verjetno je kar velik dela. Tle je v bistvu veliko, jaz nekako nobenega ne izpostavljam ven. Nekako mi je pa najbolj simpatično, oziroma tako jaz čutam, da, da žensko obdarim z, kako se temu reče, odgovornostjo. Da žensko obdarim z odgovornostjo, samo odgovornostjo. Torej, da nekako postane mojstrica sama sebe. Ne, da pač nekako to delamo skupaj, ampak da lahko ozavesti v vsakodnevnem življenju, v fizičnem telesu, kaj se je dogaja, na čustvenem nivoju, kaj se je dogaja in s tem, oziroma potem tudi na mentalnem, na intelektualnem, na spiritualnem, na astralnem, kauzalnem in tako naprej. Ja? Skratka, najprej prvi trije nivoji in da lahko sama začne nekako plesati sama sabo in dobiti to moč samomojstrstva, ne? Najprej na teh nivojih, potem gre pa vedno globje, globini ni jih konec. Ne, ravno ta multidimenzionalnost, tukaj vem, da si ti strastna raziskovalka vseh teh dimenzij različnih nivojev in ravno ta tvoj globje, višje, ne? Mi je tako zelo zanimivo, ne? Zato ker še vedno ljudje včasih prepočas grejo, se mi zdi, ne? In ti pa tukaj ne sklepaš kompromisov, ne? Tukaj rečeš, le, gremo in to smo, to je del nas, ne? Smo multidimenzionalna bitja. To v resnici smo, ja. Ne? V tem fizičnem telesu nekako, ki skratka, gre za to nekako, da vse častimo, vse dele sebe, ker smo človeška bitja, oziroma tako angleščina bolj resonira, human beings, nekako mi je bolj povezano, ne? Se pravi, gre za združenje, nekako, jaz ne bi, želim in pri sebi in to, kar ljudem podajam, združevati. Se pravi, mi smo prišli na ta planet in imamo in separativni um in pač veliko iluzij. In smo tle, da živimo svojo dušo. V vsej svoji veličini, ker smo prišli iz vsi, iz deleč, izredno deleč, da imamo vsak od nas ima svojo poslanstvo, svojo misijo, nekaj zelo pomembnega za narediti. To ljudje večinoma to čutijo, ne? Da so tukaj še zaradi enega višjega razloga, kot samo služba doma, otroci, delo in tako. Ne? In veliko krat želijo, da bi jim kar drugi povedali, ne? Kaj je pa zdaj moje poslanstvo. Ne? To je v bistvu pot samo odkrivanja v resnici. Nihče drug ti ne more povedati, kaj je tvoje poslanstvo. Nikakor, ja. In to se tudi nada na enem seminarju, eni delavnici dobiti. Ne? Ti si rekla, tvoja pot traja 20 let že. Ali? Pa verjetno, ko ugotavljaš, kaj vse veš, ugotavljaš tudi, kaj vse ne veš. Tako, vidno več. Mogoče tukaj en izziv, ki ga imajo ljudje, ne, je razum, um, ne, ki hoče vse vedeti, se tudi prej si omenila, ne, greš nekam, imaš neka pričakovanja, pa se razkrije ena čez druga zgodba. Kako si ti recimo ta svoj um kultivirala oziroma kako ga kultiviraš, da ni preveč pameten?
kako da še kultivizira. Ja. In da se prepušča temu, kar, kamor duša vodi. Ja, tle sem jaz tako zelo ponižna, ker pač nekako bolj, kar raziskuješ, bolj vidiš, da je ponižnost v srcu pomembna. Ne pač ta ponižnost za vzorci, ampak ponižnost v srcu. Um mi pobegne tudi še, ne, oziroma s, ja, gremo wild ride. Ja, ampak nekako, bom rekla, meditacija, ne, pa ne bo to opazovanje neke rože, ne, ni nujno, da je v smislu sedenja in pa, bom rekla, neke te tipične slike meditacije. Lahko je to zgolj pač biti na gori in občutiti oziroma gledati odmaknjeno z dušo. To je meni najlepša meditacija. Ne? Ker tle enostavno vse, kar se pač dogaja kot meni, kot samo človeku, dobi, bom rekla, višjo sliko, ne? In notranje pomiri. Tako da meditacija je ena izmed teh prostor za sebe. Jaz ugotavljam, da rabim vedno več in več prostora. Bolj, ko si širim, več rabim prostora. Nekako ne morem biti več utesnjena v, bom rekla, velikem številu ljudi. Poleg tega tudi ne morem več preko sebe. To pomeni, da nekaj, kar mi ne resonira, se ne, mi enostavno duša ne pusti več. To zna zgledati zelo egoistično, ampak ni egoistično. To je pač, to je enostavno to postavljati sebe na prvo mesto kot self. Kot da vedno izbereš sebe v smislu svojega višjega jaza. Ne, svoje božanskosti, kar kjerkoli pač že si, ni pomembno, vse skupaj, ne, in da se pač združuje, vedno sebe. Ker smo pač prišli na ta svet, da smo, ne, se raztegovali na vse konce in kraje za druge, ampak to so zgolj pač vzorci in programi, podarva bi tle tudi programi, ne, pač smo zelo sprogramirani. Ampak smo pač vsi podpisali to pogodbo, ne, prej smo prišli, a, ne, zgleda preprosto, jaz bom, ne, to dajmo, ne, in zdaj pa smo tukaj. Jaz sem zelo vesela, da smo v bistvu vsaki dušici, ki je izbrala v bistvu ta planet, vključno z mojo, da lahko v bistvu skupaj, v, točno v tem času, ko imamo v bistvu vse, vsa orodja, vsa znanja, če želimo, korakati naprej in da se neverjetno hitro v tem času, bom rekla, se osvobajati. Se osvobajati in potem v bistvu iz teh, vsakič, ko so ta nova stanja, pač eno stvar osvobodi, bom rekla, nek vzorc, nek program, neko čustvo, nekaj, kar ni resnično. Ja? Kar dejansko ni resnično. Se pač naredi nek disbalans, ampak se potem spet, bom rekla, na neko novo platformo akumuliraš in nikoli ni več isto. Ne? Tle bi potem pač podala še pač te dimenzije, da smo prišli v tretjo dimenzijo, kjer je pač smo spali, smo bili nezavestni. In sedaj, ne, večina ljudi je v četrti dimenziji, kjer je pač ta strašna transformacija, vendar je veliko bolj zanimivo, kot je bilo v te, bom rekla, nezavedni, reaktivni, reaktivnemu spancu, ne, tem nekem varnem, udobnem. In gremo naprej, ne, gremo naprej in jaz rada vem, kam gremo naprej, tako da se tega veselim. In me samodejno poliva naprej. Dejansko, ko ljudje pridejo k tebi, ne morejo ostati na istem mestu, kjer so bili, ne? Nikakor. Nikakor. In tukaj to, kar v bistvu ti delaš, tako imamo v
jogo, vedno, vedno potiskaš naprej, vedno je tisto, ne? Gremo še naprej, gremo, ne, ne se ostavi. Ker, ker veliko ljudi, tudi, v bistvu, ko pride do ene, do enega nivoja, se kar zadovoljimo, ne? Nam je kar fajn, ampak še vedno se da še malo zboljšati, še malo jeti naprej, še globje, še više. Ne? Dokam pravzaprav misliš, da smo trenutno ljudje sposobni iti, oziroma duše? Jaz vem in verjamem, da smo na tem planetu vsi sposobni, vsi. Vsi imamo iste možnosti, tako bom rekla. Ne? Vsi imamo iste možnosti, da smo na tem planetu razsvetljeni. Kaj to pomeni? Ker to se mi zdi, da so tudi različne malo definicije. Ne? Ampak recimo čist, kaj je recimo tvoja definicija tega? Razsvetljenje za mene pomeni enostavno, da, da bivaš v svoji avtentičnosti. Ne? Zdaj, kaj je za mene avtentičnost? Živeti svojo dušo. Se pravi, da tle pride veliko zadev. Ne? Da imaš in telo, in dušo, in bom rekla svoj I am presence, in God self, in potem tle je veliko. Da pač z vsem tem deluješ. Ne? Tukaj, sedaj, brez vzorcov, brez, oziroma tudi kar koli še pride. Ne? Pač povezanost v eno, z enim. To ne pomeni, da moraš biti perfekten za to. Enostavno si lahko v trenutku, mi smo vsi že doživeli razsvetljenje, ne? Da samo pač ta, bom rekla, podaljševati ta, te trenutke, oziroma jih vedno bolj integrirati, da je to lahko potem ena ura, da je to lahko dan, da je to potem lahko mesec. In da imamo potem tudi te izmenjave, medčloveške izmenjave. Tega se pa najbolj veselim. Ne? Kaj te fascinira, ko so ravno rekla, ne? Tega se najbolj veseliš? Kaj te fascinira oziroma kaj te navdihuje, ko delaš z ljudmi, z ženskami? Najbolj me navdihuje, bom rekla, ta živost, ta navdušenje, ta resničnost, ki pride iz nekega, iz neke ženske, sicer ne delam samo ženskami, ne, tudi z moškimi, bom rekla, iz te duše, ko se prebudi, ko v trenutku vidi, lahko so to 3 minute, zgolj v 3 minutah, a življenje lahko tudi tako. Ja, tudi si, ne? Ne, v 3 minutah lahko iz nekega stanja pride v drugi. Tle bi podarjala tudi stanje. Ne? To je tudi neka en del, ki ga bom tudi, bom rekla, več podarjala, ker je zelo taka enostavna tehnika, v kateri vsi govorijo, ampak je v bistvu, tako praktično, ne vem, še nisem slišala, da bi kdo podal, mogoče samo jaz nisem slišala. Ne? In res želim, da v bistvu vsak človek v enem trenutku, skratka, ima tisto sekundico, da se ustavi, se spravi v stanje in gre potem naprej. Karkoli, da se, s čimrkoli se pač soočeš. Ne? Pa recimo, če greva še mečkam nazaj na Grace Jung jogo. Spomnim se, ko si iskala tisto pravo esenco tega, kar počneš in potem si prišla enkrat in rekla, Grace Jung yoga. Ja. kaj Grace Jung yoga pri tebi vsebuje, kaj se dogaja na tej vadbi oziroma kako bi to opisala? Skratka, zakaj sem dala Grace Jung yoga. Nekako sem dobila ta navdih, glede, da pač Juni je, bom rekla, starodavna sveta, sanskritska beseda za naše v bistvu ženske seksualne organe, oziroma za vagino. In potem Grace-a pa ne moreš se kar priklopati na Grace, ne? To je visoka vibracija in je v bistvu vibracija, ki je združena z različnimi esencami, ki jo ti utelesiš
ali pa ne. Oziroma, ko jo otelesiš, jo otelesiš. Ne? Ne gre pa, ni pa tle filmskih, zagremo pa v greje. Skratka, pač združevanje čist telesnosti in pa božanskosti skupi v, bom rekla, v čist tukaj na zemlji, v fizični ravni. Kaj mi počnemo? V bistvu sem videla, da ženske, pa tudi meni je najbolj drago, da se za ogrevanje najprej sprostimo in pa, bom rekla, prepustimo spiritu preko glasbe, ne? Da večkrat zaplešemo, da se čist odklopimo in da zgolj prepustiš, da spirit vodi. Ples je ena taka, bom rekla, najlepša esenca, ki smo jo dobili tukaj na planetu, ker ne plešajo na vseh planetih. Sem ugotovila v določenih filmih. Nekje je to dober, bom rekla, orožje lahko. Ne? Tako da, v bistvu ples, ja? Ples je enostavno prepuščanje. Potem gremo pa na fizični nivo. Ne? Tako da dejansko v bistvu vsakič bolj ojačamo spodne mišice, s tem tudi hrbtenico, ker podarjam, pač ni, jaz grem to v globine, grem v tantro, grem bomo tudi dodale s časoma še partnerstvo, tako da bo to tudi v parih. Ker mislim, da moški to tudi izredno rabijo in da je njim ta seksualnost morda še bolj, bom rekla, oni še bolj trzajo, kot pa ženske na nek način. Čeprav smo vsi, imamo pač to najmočnejšo esenco zelo močno postavljeno, ampak da se to dvigne na višji nivo, ne? In da se tle tudi pari med sabo, bom rekla, spremenijo odnos, ampak vse gre od znotraj na vzven. Tako imam jaz izkušnjo. Lahko na ven postavljaš, lahko na ven spreminjaš, sploh partnerja, ne, ženske. To ne gre. Če ni noter, potem to ni prava sprememba. Tako. Potem se pa zelo veliko v bistvu z energijami igramo. Ne? Se pravi sveto moško, sveto žensko esenco, združevanje in v bistvu potem igra s tem. Igra v bistvu na tem nivoju. Vedno pa nekako poskušam res one ultimativne esence, tudi če v bistvu ženske v tistem trenutku ne razumejo, ne čutijo, zavest oziroma tako polje ve in se zelo se hitreje pač to začne utelešati. Ne? In pa v bistvu seveda, bom rekla to, igra s svojim poljem, ne? Te zadeve. In bom rekla, jaz sem tako, jaz sem nepredvidljiva, jaz pač nekako rada po navdihu delam, vsakič sem drugačna, vsakič časih tudi tečna, tako kot vse je. Manca, ti veš, se z ljudmi ukvarjaš, tako da ne, smo ljudje. Tako da je vsakič drugač, nimam bom rekla tako po... Potem tudi kar skupina verjetno potrebuje, ne? Tako, kar skupina, kakršne so energije in to napletemo skupaj. Drugače, ja, najde se me na Gracion Yoga, kje bom pa septembra pričela z vadbo, bo objavljeno tam. Drugače bom pa tudi imela tudi presenečenje za september, tako da bom začela še na nekih drugih nivojih podajati, ne bo to kot presenečenje, za ženske oziroma bom rekla za duše, ker tle bom vključevala tudi moške, ne, da se združujemo. Jaz tudi rada z moškimi delam, ker so pač drugačni in imajo ta, bom rekla, bojevniški ta fokus, a ne Tomaš? Ta fokus njihov mi je všeč, ta njihova akcija mi je všeč in se lahko eno drugega učimo. Res, da so pa bolj v mentalu, ampak tudi ta na višjem nivoju je fenomenalen. Ne? Kako to lahko v bistvu en drugega v bistvu povodimo. Jaz sem vam izkušnjo tudi z eno pač moško dušo, kako v bistvu sva šla v zadnjih letih čez
bom rekla, zelo pionirske vode. In absolutno ženskam ne stopam v bistvu v te vode, da pač moški nekaj ne vejo in da jih je treba voditi. Moja izkušnja je, ne. Moški, ki se premika, je za žensko zavest, skratka, taka pomoč, taka podpora zavesti, tak lep ples lahko pride, ampak ja, pač morata biti pa oba usklajen. Bom rekla najprej, vse je težko biti skozi usklajen, ne? Gre za to, da je pač oba sta pripravljena pač naprej. Kam naprej, vidiš pol kam naprej, ne? Ampak da želi vsak v bistvu živeti več sebe, ne? In biti bolj resničen od znotri navzven, ne? Ne pač da se naprej zuni postala, ampak od znotri navzven. Skratka, da tudi ni partner tist prvi, da to delaš zaradi njega, ampak zaradi sebe in da se pač dve duše na tem nivoju nekako začnete vrteti. Ni lahko. Noben je rekel, da bo lahko. Res ni lahko. Je pa zanimivo, je pa magično, je pa pristno, je pa predvsem to, ja, znam prej te magični momenti, ki si rečeš v dvoje. Najana, tebe bi človek lahko poslušal še pa još in imam to srečo, da te lahko poslušam večkrat. Tudi jaz tebe. Tako da hvala ti, ker si vzela ta čas tudi za vse, ki bojo gledali ta pogovor, ta video in da bojo našli svojo pot, svojo avtentičnost tudi s tvojo pomočjo. Najlepša hvala za povabilo. Vas pa bi rada povabila na pot samo mojstrstva najprej, ki vas bo vodila naprej v kreacijo. Tako da ostanimo na vezi in bodite drzni. Draga ženska, avtentičnost je že v tebi, prav tako tvoja veličina in vsa tvoja multidimenzionalnost. Verjamem, da te je ta pogovor navdihnil, da najdeš svojo pot, da najdeš nekaj, kar tebi odgovarja. Upiši kakšen aha moment, mnenje, komentar tukaj spodaj pod videom, obe z Najano ga bova veseli. Tako kot ima Najana svoj način, da te popelje v tvojo avtentičnost, tako imam jaz svoj način, da te popeljem v tvojo avtentičnost. In sicer v jeseni in septembra svoja vrata ponovno odpira avtentična Yin Akademija. Dobrodošla, če začutiš, da je to nekaj, kar je pisano na tvojo kožo. Piši mi na info@manca.si ali me spremljaj na mojem Facebook profilu Manca Razboršek Life and Soul Coach. Vabljena pa tudi, da si ogledaš še vse ostale intervjuje, vse ostale pogovore z avtentičnimi ženskami v tej videoseriji in se vidiva naslednjič. Čau, čau!